Na mekinskem stadionu je bil odigran lokostrelski turnir Fita na 70 metrov, sledil pa je sprejem kamniškega srebrnega lokostrelskega olimpijca Gregorja Rajha. Danes je lokostrelski klub Kamnik in Lokostrelska zveza Slovenije organizirala lokostrelski turnir Fita 70 metrov za slovenski pokal in Fita pokal. Ob tem, da danes pričakujemo naše olimpijce, ki prihajajo iz Singapurja z medaljami, ni potrebno posebej poudarjati, kajti ta velik dosežek za lokostrelski klub in Zvezo Slovenije se izredno veselimo vsi in smo nestrpni, pričakujemo našega Gregorja in ostale udeležence. Hvala. Zelo slovesno pa je bilo na sprejemu srebrnega olimpijca. Na olimpijskih igrah ni tresla roka, tako kot danes. Imaš... Kakšni so občutki zdaj, ko si osvojil olimpijsko srebro? Ja, občutki so neverjetni, res. Potem sem lahko samo sanjal. Sploh tist dan je bil neverjeten. Tudi zdaj, ko sem domov prišel, sprejem tudi veliko ljudi me čestitelj. Res sem zelo presenečen. Ja, občutki so neverjetni. Koliko časa pa že treniraš lokostrelstvo? Ja, lokostrelstvo treniram 27 let. Ja. In kakšni so načrti za naprej? Načrti za naprej so članska olimpijada. To mi je zdaj naslednji cilj, večji. Gledam naprej na tono. Sigurno je bilo pa to velika spodbuda. Sploh to drugo in četrto mesto.